Sem prepričan, da bo vprašanje reševanja valute v bistvu ključno orodje institucionalno in politično za rešitve za celotno evroobmočje in Evropsko unijo. Ker je evroobmočje finančni steber ne samo evroobmočja samega, ampak celotne Evropske unije. Zato pravim, da moramo biti skupaj in tam, kjer in tako kot približno razmišlja Nemčija, ker prav gotovo ta država, ki zdaj zelo pomaga k reševanju dolžniške krize, ne bo storila ničesar, kar bi ogrozilo trdnost valute, zaradi katere je sploh pognala gospodarski voz. In kljub temu, da ga je v začetku leta, tudi njen peša. Zadnji kvartal beleži Nemčija gospodarsko rast 0,1%. Francija stagnira 0,0. Zato smo zdaj na kritični točki. In zato vam pravim, tukaj jaz vidim, bom rekel, čisto vitalen interes vodilnih držav, ki imajo korist od skupne valute, to je evra, da ga na tak ali drugačen način rešijo. In jaz sem vam rekel, in to je ta moja osebna pripomba, takrat bodo države v bistvu pred odločitvijo. Se bodo tej skupini priključile, bodo pa zelo strogi pogoji, ali se ne bodo. In to odločitev bo morala enkrat sprejeti tudi Slovenija. In kolikor se mene tiče, če bo referendum, bom glasoval za to, da se te pogoje sprejme. Ker si ne znam predstavljati, da bi se lahko v 21. stoletju, kjer so se oblikovale povsem nove politične, gospodarske in vojaške vele sile, ki so bistveno spremenile ravnotežje moči v svetu in diktirajo danes valutno vojno, da bi se lahko Slovenija znašla v tej valutni vojni sama svojo valuto. In moramo biti znotraj tega območja. Hvala lepa. Hvala, predsednik.